Janez Dovžan, vi ste skrbnik rojstne hiše dr. Franceta Prešerna v Vrbi in seveda se nahajava v rojstni hiši dr. Franceta Prešerna. Kakšno je pravzaprav zanimanje za ogled? Kdo najpogosteje prihaja v rojstno hišo? Ja, še vedno imamo največ šolskih skupin. Seveda v tem času COVID-a je veliko odpovedi, kar ogromno odpovedi, ampak 90% je šolskih skupin. Potem so posamezniki družine, nekaj tudi tujcev, Nemci pridejo, Nemci imajo Prešerna za svojega, tudi taka zanimivost, ker je pisal tudi v nemškem jeziku in so ga kar za svojega vzeli. Tako da, za 8. februar upam, da bo tudi kar nekaj obiska, sicer imamo časovno omejeno, določeni protokoli bodo tekli, so pa vabljeni vaši gledalci seveda. No in seveda pred 2 leti ste odprli tudi galerijo tukaj v tej hiši. Ja, je nova galerija, malo bolj moderna je, kratek film o Prešernu, si lahko gledajo sicer za 8. februar, ker časovno omejeno ne bo toliko časa za cel filmček, zato jih vabim sobote, nedelje, med tednom, da se oglasijo tukaj, samo v ponedeljkih smo zaprti, drugače pa dobrodošli kadarkoli in se bodo lahko v miru gledali film in celotno galerijo. No, katera pesem od dr. Franceta Prešerna vam je najljubša in mogoče eno kitico? Ha, kitice ne bo, je pa dekletom oziroma dekelcem, tam je taka prisrčna, hudomušna, nagajiva, pa v poduk marsikateremu dekletu. Ovrba pa verjetno. Ovrba, to je tista klasika, to sem že toliko slišal, to slišam skoraj vsak dan, ko so šolske skupine tukaj, poleg zdravljice in povodnega moža, da v bistvu, kaj po domače povem, če zaspiš, že slišiš zraven, v sanjah zraven, tako da mi gre že kar ven vse skupaj. No in kako pa je sicer odprta hiša, zdaj verjetno posebne skupine lahko prihajajo kadarkoli z najavo? Za skupine imamo praviloma najave, to je skupina, to pomeni 10 oseb ali več, to zaradi tega, ker imamo takrat tudi vodene ogleda. Posamezniki pa lahko pridejo kadarkoli, seveda, če je šolska skupina trenutno na obisku, takrat je hiša zaprta. Dobro se malo prej informirati, ali imamo prosto, ali imamo prosto. Sobote, nedelje je pa itak med 10 in 17 uro, kadarkoli ste dobrodošli vsi. No in upoštevanje ukrepov Nacionalnega inštituta? Tako je, preverjamo PCT pogoj, maske so obvezne. V začetku je bilo malo nesporazumov, ampak tako kot posod, sedaj so se pa ljudje že kar nekako privadili na vse. Vsi pridejo pripravljeni, oboroženi, s telefoni, z dokazili, z vsem, kar je potrebno, tako da ni nikoli nobenih težav. Hvala lepa za pogovor. Hvala vam.